Okay, gore sem nazaj na Pixelmonu. Samo za razliko. Kot vidite, je danes nova mapa. In... Ja, glavne nova mapa. ni še nič, dobe da nima nič le natri. Mislim, spavnal sem se... Uno, tam sem želel to. Spavnal sem se... Točno tle. Na tej strani je ta puščava. In na puščavi so bile kar ena grad, ali kako se temu reči, že sem pozabil, tempel. In mesto, ja, v glavne danes nisem z Technomancerjem, ker nisem hotel z njim snemati pravzaprav. Manj zapovedati eno zgodbo bi lahko rekel, ki se mi je zgodila in hočem, da presenečem za njega, da vam pogleda na video. In tle me zdaj že Graveler napade. Tako da lahko začnem že. Vse sem mu rekel, da lahko prije ga na serveri odprti na vse. Samo meni se ne. Ok, gledam zdaj prvo povem o tej mapi. Smo si dali tipo večino stvari, ki smo imeli. Vsakemu toliko stvari. Nič kaj tašnega posebnega. Samo tle, da si dam nekaj. Si dam jump. Evo ga, zdaj imam jump. Samo zato, kar lahko v glavnem. Tam še gradim po tleh. Ono stvarico. In ja. Zdaj bom jaz začet le kaj delati. Zdaj pomislil nisem nič, kaj bi lahko delal. Probal bom najti ene... Tle še vse je novo regenerirano, nismo šli nikamor ven. Probal bom najti novi biom in to je... To je oni, kaj se že reče? Češ sem, da spanem. Extreme Hills jem. Kakšnega Pokemona tam. Ali pa kakšen Swamp je najit matki, pa ki hoče menega. Teh. Tako da jo. To bo to. Upam, da se me bo slišala, da ne bom prepotiho govoril. In lahko začnemo. A ja, Pixelmon je tle ob strani. So še vedno isti. Ker sem samo mapo spremenil, glavni server se mi ni hotel zažgat. Razloga ne vem, ampak napisalo je nekaj, da ki ga ne more, da ki so neki aprikorni narobe, ne vem kaj je bile. Verjetno ima farma aprikorna. Tako da ne bom več onega dela in vidim že sindakujele, ki ga rabim. In to so že Extreme Hills, ki jaz sem zdaj začel govoriti, kar vam se povedati, ki hočem nekomu povedati, inače da je to tehne. Ja, v glavnem, začelo se vse z pico. Malo čudno zdaj to zgleda, ampak je tako. V glavnem v šoli, šolska malica in to. Mi se je zdaj odprla nova restauracija. Še malo ljudi ve, ne bom povedal ne imena nekje. V glavnem, se odprla izra moje šole in smo šli, da ki bomo šli na pico, to je bilo v četrtek, smo šli to prvič, danes je petek. Smo šli v četrtek in prijemo notri, nič navadno, kličemo med poukom, da naj speče. Bomo prišli kasneje iskat. In pač jo naredi, jo gremo iskat. Plačamo lepo, nimajo še mislim, to za se vsest. Tako da smo šli k mojemu sošolcu, oziroma noni od mojega sošolca, ki je v domu. Samo tipo, ima še vedno stanovanje, neko ful staro, razbito vse. Ne vem kako povedati. Stene so vse okrušene. Kaj bi šlo lako? Polno praha, zapuščeno se vidi, da je in vse. In mi gremo notri, kao bomo ja kaj naredili. Slabega se ne more ni zgoditi, gremo pojesti pico notri, ne? Lepo, gremo notri prvi dan. Sosedamo za mizo. So še... In se nastropijo. Prvo je nastropijo ni nič, mislim, pritličje pravzaprav. Ko prviš čez vrate ni nič, samo prahno, vse slike po tleh, razbito vse po tleh. In gremo... Oh, sem ga veljavil. Gremo notri. Pojemo. Smo rekli, idemo raziskat še kakšen prostor, ker smo šli direkt v kuhinjo, ki je na prvo nastropijo. Ampak stopnice do gor so neke čisto oske in ful visoke nekako povedati. In prav čudno se mi je zdelo hoditi gor.
Там са екстренхелци. Се ми издало право чудно. И шо грезале се натри, не имам нити како би другаче поеда. И на... Ке си ти хай... Райдон. Гледа, не сме шли ми и айде гор. За доле бил проблем. Ма и нити не толка, ма главно би бил. Лихкер... Хой, ой, кај аз видим. Извините, не ке съм оставил. Стейн. Са причин, че съм кај позабо поедат, али... Он поеда ша инкред. Само да се правам спълнит. У, лих право, перфект. Играмо гор, упоемо топица. Сме се лечи да разискуваме просторе. Тласа се са удирала, се стърма, неке се беше лукня долу друга просторе. Главно, спет е се темно, недела не е електрика, не е лучи, не нич. Сме мели телефони, сме се неки светли, само е блокар е бло, не? И разискуваме. И мале то становање, као мој слушали се нари, грам погледаја че маке да најдемо едно, не? Ма нич каташнија. Пач становање, спушчено же, 3-4 лета, и ово не искал да би било кај, че би било би били толери максимално. Ин, се то не било ничка ташнега, сме разискали се усе простори, разен пострешја, ки е же била ура за иту шало назај, и сме рекли ба му шли јутри, правзапро данес. Оно, спет данес малце, спет на пицца, горе становање, кода да не би било нич. Кај се е згодиле? Појемо пица, ја бил шеен други сешадец ке се понаводи типа не лик бои, ампак не ходи лик с нами преач. Ја рајши с кон другин ки мисли да смо чудни. По домаче поедане. А не, се че не е пријазен и нешки даш не е. Ин, а сам га улава. Смо шли ми инотри в... В то хиша, појемо пица. Спет. In se odločimo, gremo še pokazati hišo temu, ne, slušalce. Mi navadno gremo, kar da ne bi bilo nič. Notri. V druge prostore, spet se ovo ne mu pokazati. In jaz sem pravkar si zapravil en ultrabolj, ki mu nisem niti nič zbil dal. Zdaj da ga ulovim. Dvakrat se že zmajale. Eh, ne bo. Nemogoče da ga ulovi. Trikrat. Само йо лово. Кике съм ста. И сме шли на пострешя. Главно му се е шкрипало по стъпницах по се. Шаболовски стъпница. Сделало се же чудно сплох биту хиши. Грамо горе не нич, правзапро. Рез е да сме се страшли, всички слушалци натри. С кашними вречками, за такими деками. Неки кричали по цели хиши. Гледаме, е било занимиво. И гремо потем да бомо шли в... Пач дол, гремо с постреша дол. И гремо в спет в соба, ка сме ближе прешни дан, не? През първо вчерай. И гремо спет натри. Хай да видимо, че би кай нелегко наредили. Меничка паметна га сме шли. Погледаме, спет се мали устрашимо, ки че се чакаме да гда прия натри. In... Samo da se spomnim. Kaj bi lahko še povedal. Ja. Gledam. Se notri v sobi še kaj raziskujemo po kakšnih omarih. Raziskujemo. Gledamo po kakšnih omarih, kaj bi imela lahko notri. Take stare luči in vse je bilo oblačila. Nič kaj pametnega. Ampak v glavnem, mi smo notri. In kar nekrat začne zvoni telefon. Telefon, hišni. Kar začne zvoni. Mi nismo vedeli, kdo kliče, nekaj, smo si gledali roke, da bi ne imel, da bi imel kaj telefon ali kaj tašnega, da bi en od nas ne klice, tako da je bil nekdo. In ena mi slušalec se javi. In prvo je bil tiho, da je slišal, kdo kliče, ne. In je bila je rekel neka stara baba, ki, tako ko se je javila, je začela, ojoj,
Ja, malo je to bila ona nona do enega mojega sošolca, pa da kliče in da ki je videla, da se je kdo javil, da ki je kdo v njeni hiši. Nisem siguren, kaj laprasov. Hočem enega laprasa. Level 20, level 30, tle je enormes. Level 25, ti, ustavi se, kam plavaš. 38. level, ti si moj. Prinit ga moram na kopu. Glavno zdaj ne vem niti, kje sem ostal. Kaj se zgodi, če grem gor na... čakajte malo, bom takoj začel samo da vidim jaz to. Zakaj ne gre gor? Kaj zdi se mi Pokemoni? Kaj ne gre od gornjem polja, ne? Ti, če greš, greš pod vodo, upam, da ne greš pod vodo. Lekaj gre pod vodo. Kaj če ga zadane misle? Kaj se despawnal? Tam dolje je en lepres, vidim ga. Moram ga zadeti, ki vidim, da so mi se začeli despawnati. Onega tam dolje hočem. Samo malo. Ja, lahko še govorim zraven. Glavno, mi smo šli v stanovanje, začne zvoni telefon, šolce javijo nekaj on na... Nekdo začne govoriti, neka stara. In on je in nazaj. Dela, ni, nič rekel ti počal, ali kaj taš ne. In dela nje nazaj, ne. In kar nekrat ona prekine. Nam se je zelo sem čudno. Ja, zdaj sem ga prokar ubil, ker hoče manjega, ta je bil level 20. Turn to cool. Sem da ga najdem, in takaj. Zdaj gledam, če se zraja na ekrane. In mi takoj, ko smo slišali to, se poberemo strani za ne hiše. Ne vem zakaj, jaz še nisem kot da idem, ampak vsi so samo začeli beži, beži, beži in so šli. Nijem pojma zakaj. Sploh ni bilo nekaj, da ki je bilo strašno. Samo tako je, ne? In... ko bom jaz kino. Da bi se nehal premikat. Meni tam dolje po moje moj. Yes, ja, ta je ta pravi. Ok, prvo Thunder Wave. Zdaj pa Quick. Zdaj da se spomnim, kaj sem govoril. Glavnem ja, mi smo bili notri. Nič pametnega ni bilo v hiši pravzaprav. Stečemo ven, takoj po telefonu. Samo nam je zdelo, da ki... moramo iti. A se po eni strani je bilo prav, ki je bilo še 10 minut do začetka pouka in smo mogli iti v šolo. Samo kako so oni zbežali dalje po stopnice, ki se je vse še začelo trest. Aj, aj. To je bilo takoj jače. Nismo vedeli, kaj se je zgodilo. En sošolec, ki smo ga tako čas strašili, je bil prestrašen, se je tresel cel, ni vedel, kaj narediti. Mi smo se pa samo smejali. Gremo mi v šolo, se navadno. Potem eden sošolec začne še pozabljati, kaj se je zgodilo. Oziroma niti dojevni, začne kar spraševati. Čekaj, ma kaj se je zgodilo, ki jaz nisem razumel, začne delati. Mi smo se smejali še cel pouk danes. Ja, to sem več od manj samo hotel povedati. To ni lik strašna zgodba, ni ne... bi lahko rekli čudna zgodba, weird. Nič kaj tašnega. Kaj mi ga je ubil? Ja. Alakazam. Nima dobrega defensa, dobre. To bi lahko bilo to.
Drugega ne vem, kaj bi lahko povedal. Glej, moja pica, vse se je začelo zaradi pice. Ne pa zaradi sušilca. Kje smo, kje imel tam nono? Če ne bi bilo one pice, tam ne bi niti šli na tri stanovanje. Ker to ni, da bi bilo, da bi mogli hoditi, če ne vem koliko daleč do stanovanja. To je zraven, zraven onih vrat pizzerije so vrata od njegove none. Sajter, tega ga hočem. Na vsak način ga hočem. In imam mrtvega Pikachuja. Kaj narediti? Oprostite, ampak moram to narediti. Hočem sajterja. Hočem ga. Thunderwave. Zdaj pa samo quick attack spamat. Ok. Sajter, ti boš moj. In še je lih prav noč, bo nekaj da zgbele uporabljal. Da vidim, če je bilo kaj pametnega. Da malo se kakšne napadi, ki jaz hočem imeti. Oni, kaj se že reče, false swipe na njemu. In ga bom probil dobiti. Dej ga, ulovi ga, ulovi ga, ulovi ga. Ne vidim poki žoga, ampak bi rekel, da je sigurno že trikrat. Je, captured, okej. Kje si? Da vi, zdaj pa bom probil najti kašen... Kašen... Kaj se že reče? Swampland? Je Swampland, ja. Glavno zdaj v džungli bi edino še pinsirja hotel imeti. Ampak ni nikjer. A ja, pa nisem še nikjer najdel na tem serverju, odkar se začela pokecentra. Tam sem ga začel graditi, tam sem si dal 4 one lik, da ga nekako naredimo. Ker smo imeli 4 diamante pravzaprav. Ne, nismo ga nič, da bi delali v game mode. Smo najdeli notri v... Kaj je bil tam? Kaj to? A, Pidgey. Smo najdeli notri v piramidi. Lepe stvari. Zelo lepe stvari. Tega hočem... Kdo me je zdaj pidžota? Kdaj umri? Kaj sem zdaj dal? Daj umri, okej. In... Charmander... Prih meni. Thunderwave. Tega ga niti napadat ne morem. Moram da... Ah, Duskball mislim, da bo dovolj. Ne vidim žoge. Ta pumpkin mi je tako lep. Samo nametal sem dosti onih stvari na drinje. Dosti barve. V resurs pak. Flygon pa kojem BDS, le samo stoji. Pa kaj ti misliš se ujet ali ne še? Ti dam na izbire, da se sam ujameš ali te jaz ujamem. Kakšnega Sandaya le bi se lahko treniral, sem nisem siguran, če je tretja evolucija. Ker še ni update, ampak zdaj, ko bo bil update, bo bil še Skeezer. A se ne reče Skeezer, se reče Caesar mogoče. Ne vem. Bilo pametno zdaj, da ga tega ulovim, ki nočem toliko pokebala porabiti na enemu. In še imam njegovo evolucijo, že sem jo ulovil. Zdaj ne vem, ali sem jo na kameru ulovil ali jo nisem. Sem pa siguren, da imam. Da ima ulovi se, je. Zdaj imam dve. Hoče imeti vsaj... Vse evolucije do vsakega pokemona. Bo bolj zanimivo, ker če ne se prehitro preobrne Pixelmon. Ni niče novega. To mora biti enormes. Prokar je ono upidžje. Kakšen pocket center bi mi prišel prav. Koliko še imam. Ki se načem se čez poke healati. Zdaj igram spet v džungle.
Zanima me, s katere strani. Ja, tam še nisem bil, ki se kam ga me je rendera. Če kaj lega. Prostite, ampak je kar je. Dela mi za 84 FPS in ne bi smelo legati. Venom, enega tega bi lahko imel. Kaj je ono? Leč. Je bil Psyduck notri v polju realne, sem mislil, da je kakšen. Sem mislil, da je kakšen shiny. Ja, shiny je, še nisem jaz najde. In niti bossa, ne vem, če sem že najde. Najde sem enkrat enega na prejšnjem, ne? Ampak ga je bilo tako težko. In še ga nisem niti ubil. Ne vem, zdaj se ne spomnim, kateri je bil. Dobre. A Flygon pa samo stoji na miru, ne bi on prišel za mene. Yes, kaj črn? Kaj? Kaj? Oni tam je lep. Trije poke centri, eden zraven drugega. Aaaa, unet. Lako tle dol ne morejo in zdaj če bom to razbil se bo updatela voda in bo se najtrihle. Tako da grem čez tekle. Jej. Vzamem enega tega. A ja in naredil sem še enega tega. Lih ker poke žoge je brez veze delat. Ok to. Ne da jih je brez veze, prve čase porabijo. Da jih naredim. Da updatem light. Še tle, glej, da bo malo bolj svetle. Tle pa ne bo svetlo zaradi te stvarice tle dol. A, lahko vzamem en trading, tingi. In, kam je še kaj rabijo, nič. Razmišljam, kako se dela Pokédex, samo rabim luč. Redstone, niti ne vem kaj. Ma itak Pokédex mi ne rabi, ki je brez vezi. Sem jih healal? Ne vem, če sem jih. No, to, za ne vem koliko časa že jaz to snemam. Ampak... Ja, kaj naj rečem. To je bilo zdaj še bolj zanimivo za me, ker se ne menim za tehnomancerjem. In to mi je všeč, bom verjetno večkrat tako delal. Mogoče z njim se kaj več zajebavamo, po domač, drugače povedano. Ma ne bo nič kot tega. To update late. Je vse update-ale. Ne, tega ni update. No, zdaj pa ga je. Pistone ne bomo rabili, bomo rabili. Sem probal, če je kakšno orodje, ki hitreje pobere. Ni vedeti. To bomo rabili. Ne vem zakaj, ampak bomo rabili. Kaj sem še hotel povedati? Jaz igram zdaj po novem na... Mislim po novem, igram tudi na drugih serverjih, ampak igram na Prison serverju. Zdaj, če kdo hoče, da delam let's play od Prisona, lahko tudi začnem. Sem lih kar začel, imam, ne vem, 5000 denarja, komaj rabim ga 20 000, da se nadgradit. Zdaj, če hočete gledati tisto, lahko tudi dela, meni ni težko. Samo vi povejte, če se strinjate, če ne, ga bom samo igral zame. In... Kaj še drugega? Se ne spomnim nič kaj pametnega. Oh, ok, pogledamo še ta tempelj, pol pa zaključimo. Ki nima več nič za povedati. Mislim, da smo že 20 minut notri. Tako da je prav, da končam. Kaj gliča? Kaj gliča? Kaj gliča? To dam tako, kar da ni bilo nič. Huh.
Že mislim, da je kakšen lesen trailer vlete spodaj. Kje poberem bon, lih, ker lahko in ker nam bo sigurno že prišel kde prav. Diamond Horse Armor nam bo sigurno prišel prav pri Pokemonih. Kaj da bi lahko naredil? Ja, vem, kaj bi lahko naredil. In mislim tudi, da vsi vi veste, kaj hočem narediti. Da bom vedel, da sem že bil tle del. Gori! Skoraj sem skočil notri. Ja, nič ni del. Zdaj ne bi lahko šel pogled za kakšno nor. Da vidim, če mi bo uspelo. Nisem siguren. Ne, kaj delaš, Flygon? Flygon? Dol hodi, Flygon? Ne govori. Ne, hvala, Flygon. Nisem umrl, to je glavne. Ne vidim nič pametnega tle. Jaz se bom regeneriral prva, ker sem siguran, da mi ne bo uspelo priti gor. Kot ko mi je pobral le 3 HP in pol, tako da rabim jih, ne vem, polno. Bi bilo dobro, da je. Ne, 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 Flygon, hvala ti, še enkrat. Daj uniči ta blok. Uniči ta blok. Hvala, da me ubijaš. Ne bom mogel tako nič narediti. Ja, v glavnem. Stand se konča. In upam, da ste uživali. Vsaj vem, da ni bilo nič preveč zanimivega. Samo zgodba kot zgodba sama po sebi. Če eno doživiš v živo, jo ne znaš niti povedati. To se mi je že toliko krat zgodilo, da nisem znal povedati dobenega. Dobenega. Nisem znal povedati lepo, kot bi mogel. Kdo je to Flygon? 48. level, nič kaj pametnega. Ampak ja, jaz bom kar nadaljeval mojo dogodivščino tle. Za Night Swamp. In... kaj še? Upam, da ste uživali. Če ste, bi bilo tudi lepo, da kaj komentirate. Še posebej uno, če hočete, da igram prizem ali ne. Kakšen like ne bi škodil. Dobili smo novega subscriberja. To mi je tehno po noči začel pisati, da imamo za 34. Vsaj meni se mi zdi, da smo jih imeli že ful časa. Nisem siguren, ampak... vseeno, smo veseli vedno kakšnega novega. A ja, najdel sem svem. In se niti šel za tem. In ja, to bo to za danes. Če zdaj bom... bom še kaj tle iskal, če najdem kakšnega matkipa, prijem nazaj. Če ne, pa se vidimo drugič, ne? Ko je to grde? See ya. Ete, kaj se najde? Level 3 matki. Thunderwave. Ok, je level 3. Je paraliziran. Mora ga lovit, to je Great Ball. Ena. Ne, ne. Matki, tako se nismo zmenili. Kaj je kakšen poison? Mene me pa zna. Rajče mi bo umr, mene briga. Tega level 3 matki pa hačem. Ena. Dva. Tri. Ulovi ga, ulovi ga, ulovi ga, ulovi. Yes, yes. Ok. See ya.
We'll be right back.